Mir, ljubezen, zdravje. Kako ste, moji dragi poglobljenci, torej, da ste fajn, ker če niste fajn in če niste v redu, tako kot vedno rečem, brcam te se v ritko, da boste fajn. In če ste zamorjeni, ker ste samski, če ne najdete nikogar, poglobljenca, deep diverja, ki bi ga življenje zanimalo, ki bi življenje raziskoval, ki ve, če ne najdete nikogar, ki v bistvu ve, da se kakovostno življenje šteje po kakovosti naših odnosov. In če ste samski in si blazno želite v bistvu najdete nekoga, eno dušo, s katero bi se razvijali skupaj, torej skupaj, da se razvijata in vsak zase. In če si želite nekoga v odnosu, ki je približen na vaši ravni in v bistvu se zaveda tako kot dvi, da se v odnosih, v bližnjih odnosih odkrije vse, tudi največje stvari, ki jih nočemo v bistvu videti, in da so v resnici partnerski odnosi poligon za razreševanje mankov z otroštva, hkrati pa poligon veselja, humorja, radosti, ljubezni, ljubimkanja, spolnosti, norenja, norčavosti, potem morate prijeti na moj dogodek Srečaj me, ki bo 23. aprila in lejte, to je naš logo, tup, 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 Srečaj me. In v bistvu vas vse lepo vabim, da pridete. Od spodi pod videom imate link, kamor se prijavite. In dragi moji moški, bom takole povejala, vedno so ženske prve, ki se prijavijo. In vedno imam takole takle seznam žensk. Zadnje dneve se mi pa potem začnejo moški prijavljati in na koncu je zgodil, ker sem že imela par Srečaj me, da se razmerje, da je enako med moškimi pa ženskami. Čisti čudež. Ampak moški, a bi vi naredili zame in za vse te ženske eno spremembo, pa bi se mogoče prijavili prej? A veste, in narabi vas biti strah, ker vas bom jaz peljala pri tem dogodku in dogodek je tako zastavljen, da ko prijete, takoj pademo v debato in praktično vsi pozabimo, zakaj smo tam, potem se pa nekako naravno pokonektamo in združimo. Spet naprej v igrah, v debatah ali pa v plesu, v čemerkoli drugem. Tako da, dragi moji, vsi, ki nočete več biti sami, ki hočete saj nekoga nasprotnega spola ali pa istega spola najti, da greste z njim v hribe, da greste z njim v savno, da greste z njim na potovanje, ma tukaj imate izvrstno priliko. Od spodi še enkrat informacije za prijave. Prijavite se, boste videli, ne bom žal. Čau, se vidimo na Srečaj me.